Hvala, živo, tlele sva ciljne tarče, Gidi Kozjek pa Međo Dlobić. Neđe Tlović. In so zelo ugotovila, da nov svetovni red v Sloveniji na polno deluje od leta 2015. Tako da, če ga mislite čakati, ste zamudili. Nov svetovni red imamo že od 2015. To, kar se zdaj dogaja, je nov svetovni red. Pobiti čim več ljudi, unek se bunijo najprej, pa pa še vse ostale počipirati. In tale globalno vreme je največji nateg in ga uporabljajo samo zato, da pobijajo ljudi. Prvič s tem, da zakrivajo sonce, pomanjkanje D vitamina pomeni bolezen. Drugič je to, da lahko delajo vojaško vreme. Z aluminijem predstavljajo fronte senke z Doppler radarji in naredijo 20.000 strel. In če imajo kje še kakšno RFID točko, še tam not streljajo in da se tudi po telefonu človeka ubiti. Skratka, pobijajo. No, svetovni red je pobijanje, depopulacija, zmanjšanje na pol milijarda ljudi na svetu. No, v Sloveniji pač jih mislijo pobiti vse, ki imajo malo zdravega mozga še. Vreme. Z vremenom pobijajo. Z elektromagnetnimi valovi, z radijskimi frekvencami. ELF, EMF, weapons, microwave weapons, sonic weapons, vso tehnologijo ameriško uporabljajo nasilno v bistvu. Za te težke zločine, proti civilistom, proti človeštvu v bistvu. Ljudje so napadeni, ljudje so žrtve, vse več jih je. Jaz osebno sem ena od njih. Od 2017 maja so me začeli napadati. Tako da ljudje so vodili mind control, da sploh ne vejo. Na razno razne načine, tudi prek smartfona je možno, smart tehnologija nasploh. Nikjer, kaj jo kupaš, ne piše, kaj vse se da z njo narediti. Pa kako povezljiva je s človekom, pa kako je v bistvu mikrovalovno orožje zraven tebe, sam če ga kdo od teh vojaško-policijskih hekerjev državnih, kjer je kol države, pač ponuca proti neki individualni tarči v najhujše možne zločine, namene, zločinske namene, kar jih je. Se bom jaz malo skočil noter. Zdaj v zraku je smart dust, to so mikročipi, ki jih lahko vdihnete noter v pljuča. V vodi, v hrani, povsod. Tega je zdaj ogromen, to je v tem je poročil Julian Assange leta 2018 in to je bil njegov zadnji intervju. In pravi, da je zloben ta prah in je res zloben, zato ker ga obveščevalne službe uporabljajo za transhumanizem. To je pa za spreminjanje DNA v človeku in za upravljanje človeških živčnih celic in možganov nadaljavo. In vse, se pravi, procese v organizmu, ki grejo od tvorbe kisika do atomov, do izločanja vitaminov, mineralov, absorpcije tega in hranila v mišice, v notranje organe, vse to se da s temi mikročipi upravljati nadaljavo. Da se upravljati nadaljavo tudi zvoke. Lahko vam skozi te oddajnike govorijo glasove, ki jih sami slišite, ker imate te mikročipke v sebi. No, niste nori, ampak so vas pač zastrupali za smart dustom in vas upravljali nadaljavo. Da ne bi kdo hodil na psihiatrijo, ker vas ne bojo znali pozdraviti, ampak vas bojo do konca ubili tam z tableti za neplodnost, pa za zbijanje IQ-ja, tako na stopnjo debila. Kako se braniti pro temu? V bistvu, ko mi čakajo take paciente. Kako se braniti pro temu smart dustu? Praktično je treba prevzeti zračni prostor na Slovenijo in noben več ne sme špricati ničesar. Vse, kar bi kaj špricali, bi mogli biti sestreljen dol, ker je to napad na človeštvo. To kresno je to. To je tretja svetovna vojna, to je nov svetovni red. Delajo se Francoze, smijejo se nam v gobec in nas pobijajo in nas zastrupljajo. To je nov svetovni red, zamudili ste, začel se je George Orwell že 2015 v Sloveniji. Reš se, kdor se more, mi smo na Pohorju,
pri Klemenu Pibru smo zelo nečet jesti. In ne bomo več dolgo govorili. To je važno, da veste, policisti, gasilci, vsi, ki ste odgovorni za te stvari, vojaki. Drugače za vse te tehnologije, ki so navedene, plus da poudaram prej, kaj govoril za glasove človeku v bistvu dati v glavo noter. Skozi frekvenco, koliko mobilna telefonija poteka, na tak način tudi to poteka, mikrovalovna frekvenca samo direkt v tvojo glavo in v glavnem gre za tehnologije Voice to Skull pa Remote Neural Monitoring. V bistvu osnovna je bil neurofon, zdaj to že malo bolj napredno, tako da imajo možnost tudi, da vidijo skozi človeka pri Remote Neural Monitoringu, kar ne bi noben verjel, ampak obstajajo strani na YouTubeu, strani na internetu, znanstvene strani in tako naprej, kjer razlagajo okrog tega. Tako da zadeva že v uporabi po celom svetu, tako da mi nismo nič posebenega. Mi smo tudi del tega sveta. In vse se dela na temu, da se folk zastrupla, da je čim več bolezni, da je čim več slabe energije v bistvu. Zdaj pa tako, ne, bi še povedal malo o znakih, kjeri so prisotni, ko delajo mind control ali pa nadzor uma, predvsem razpoloženja celotnega naselja. Zato delajo preko oddajnikov telefonskih in spuščajo frekvenco, da ste vi slabe volje, ali vas boli glava, ali vas špika, ali ste depresivni, ali ste razdraženi. To so vse da upravljali z frekvencami z teh oddajnikov. To je pač 50 let stara tehnologija. Nategnali so nas v glavnem. No? 60. Ajde, 60, ja, 60. Plus, 60 plus. Kakšne posledice, še kva še človek lahko čuti? Uf, ne? Ogromno enih bolezni se da razbiti z njo. Na dej občutki, ima občutki, koja, da bojo prepoznali. Ne? Raka se da razbiti z njo, mentalne bolezni se da razbiti s temi tehnologijami. Zaradi tega, ker ljudje zdorijo od vsega preganjenja skrp ali pa od glasov, ki jim spuščajo in tako naprej. Bolečine v sklepih se tudi zelo radi. Bolečine v sklepu, Perkins, Alzheimer, tudi pa je se da tole narediti, multipla sklerozo in tako naprej. V glavnem študije kažejo, da Wi-Fi povzroča neplodnost. Putike, pa te stvari, to so vse dalje. Sladkorno, raka na prostati, na dojkah, pač gre za depopulacijo na takmo bolj ljubljančen, bi rekel, sofisticiran način. Če razumete. Upravljajo tvoj organizem prek vašega nervnega sistema. Bodi si preko smart telefona, brainwave-a, ki je povezljiv z njem, pa imaš čip že pre sebi v bistvu. No, nekaj bi še povedal vmes. Bodi si, da ti ustavijo čip v farmaciji, pa te prek njega airfield čip, frekvenca njega 19,6 kHz. Še ena vrsta orožja obstaja, ki ga uporabljajo, to je pa hipnoza. Hipnoza, ki jo izvajajo z usmerjenimi programi, reklamami, filmi, dokumentarci, da vi razmišljate tako in v zadju je taka glasba, da vi to lažje sprejmete. To je hipnoza. In še ena vrsta obstaja, drugo je pa črna magija. Ko vzamejo vaše vzorce, DNA, kri, lase, karkoli. Informacije, kri po navadi. Nekaj vašega materiala in potem izvajajo gor v roke in se fizično to vam na telesu pozna. No, te tri vrste napadov poznate. Učite se, povežite se z naravo, pojdite iskat zelišča, zaščitite v mikrovalove, čim dalj se odstranite od oddajnikov vseh telefone, televizije, to saj en dan na teden, bodite brez tega, da boste začutili, kva je še pravo življenje na zemlji. Jaz sem zaključil. Še nekaj, da prepomnim. Iste lobije, isti lobiji, kateri držijo farmacijo, psihijatrijo, so ustvarali istih let, kakor te tehnologije. Mislim, da to dosti pove, da ne rabi človek preveč tuhtat. Se pravi, isti ljudje, isti krožnik tok držijo vrsto let. Pa dober, pa do se to, ajde, dej mi na prinke, da vidimo, če vemo. Ne vem osebno, to so višji lobi. Ogromno sem pregledal ameriških strani in sem se pogovarjal z Američani okrog tega, kjer to doživljajo že od leta 1960 dalje.
in ne bi šlo za masone in iluminate, da stojijo odzadi s financiranjem in vezami in vsem tem, ampak v to se nisem jaz spuščil, jaz sem probu se držati kar vojska nam v Sloveniji počne. No, za policija in obveščevalna. Za enkrat bo to dovolj. Začnite se braniti, napadeni ste z vseh možnih strani na vsa možna četila. Bog vas varuje. Drugi vam ni.